Živijo, jaz sem v Vratih in ne vem še kam grem. Plan je bil sicer na Triglav, čez Lukno pa gor, ampak vremenarji danes niso vremena glih najbolj zadeli, tako da se bom odločil na poti do Lukne. Ampak itek, vi že veste, ko ste verjetno naslov videa prebrali, jaz pa še ne. Nič, gremo pogledat. No, ja, plan 2 je pa, da skočim, da grem v Lukno, pa pol na Bovški Gamsovec pa Kriške pode. Bomo videli, ajde. Aljažev dom v Vratih. Zadaj pa severna Triglavska stena. Piše, da imamo 7 ur do Triglava. Mislim, da bo šlo malo hitrej, če se odločim za kaj gor. Predičastno. Verjetno največkrat fotografiran karabin. Naredili so ga pa v Jeseniški železarni. Moram prav posneti to. Ja, pogled nazaj proti Škrlatici in v dolino Vrata. Tukaj se pocep tudi pot na Krederco čez Prag. Mi gremo pa v Lukno. Pogled proti Lukni je prav super, ampak ko pogledamo pa proti Karavankam, pa ni več tako betonno. Tale del pomelišča kar pasi. Strmo, pa itek v meliščih vedno drsi. Še malo. No, tukaj se pa stika ta zadnjica in pa Vrata. Oziroma to je zadnjica. Na tej strani pa Vrata. Evo, jaz sem prištiman, da se spenem po Bambergovi poti. To je drugač, tehnično ne bi bila ta najbolj zahtevna pot na Triglav, kar se markiranih poti tiče. In je tudi v bistvu prvič, ko sem šel na Triglav, sem šel tle gor. Ampak tega je že 20 let, tako da so pa mislim, da lansko leto so pot popravili, nove zajli dali, pa pojdimo pogledati, kako je zdaj izgleda. Pot se zelo strmo vzpne in pa že kmalu pridemo do tehničnega dela, se pravi zajl. Gor. Tako da pridemo pa malo ven iz stene, malo sprehodimo, ampak malo bomo šli spet po skalah. Tako da pogled Vrata, severno Triglavsko steno.
Tole pa Trentadal. Zadaj pa Kanin. Kva se odpre. Ja, kar gor moramo pojiti. In še konc zdaj, še malo bomo se vzpenjali. Kakšen mir. Tukaj po teh podih je treba kar malo gledati markacije, da ne zahodiš kam po svoje. No, tole je Kanjevc. Pridemo pod sceno Triglava, se pa spet začne zavarovano plezalna pot, ampak tlele ni, ne vem koliko dolgo. Ja, no, tukaj se nam pa pridruž pot iz Planike, čez Triglavsko škrbino. Tistla je pot čez Mali Triglav, Planika, Tost, Veliki Draški vrh, Viševnik,
zadnji pa pokluka. Tamle čist dol v daljavi pa snežnik. Toliko planincev pa čez Škrbino še nisem videl. Plus tega še Ponedeljki danes. Danes se pa zgleda češki dan na Triglav. Same Čehi srečujem. Ja, družba, takole. Pa smo na vrh Slovenije. 2864 metrov. Krederca, desna naravna Staničev, dom, vrata, škrlatica. Mangart, Jalovc, Kanin, Krn, Južne Bohinjske gore. Gorenjska ravnina. Tole pa zgleda, če si prvič na Triglavu. To! Takole, zdaj naprej plan za dolje pa, da gremo čez Mali Triglav na Kreterco, potem po Tominškovi nazaj v vrata, se pravi, da bo ena taka krožna pot. To je bila v bistvu že od štarta moj A-plan in zdaj mi tudi vreme služi, tako da gremo. Krederca pa Stanič na eni strani, pa Planika na drugi. Evo pa gremo še na Mali Triglav. Pa proti Krederci dol. Še malo razgleda. Še pogled nazaj na Triglav. Malo pod Malim Triglavom se pa ločita poti za na Planiko, desno, in pa Krederca, kamor gremo potem mi. No, tukaj naprej začne pa pol plezarija. Takole se pa kolona naredi oziroma iz Triglav ali pa na Triglav, telih poteh. Takole, ko gledaš skala, si kar težko zamislim, da je tlele gor razrezati. Evo pa naša najvišja ležeča, tudi največja koča v Visokogorju. Gremo proti Aljaževemu domu. Tukaj kmalu je pa križišče, kjer se zavije za Staničevo kočo, če greš gora.
pa panorama. Noro. Ja, še malo imamo. Tako dol. Tukaj sem pa na križišču, kjer se gre dol čez Prag. Ali pa tukajle pri Meškovi. In ker nisem tle še nikoli šel, grem tle. Ja, sam še kjale dol moramo. No, zdaj sem pa res že blizu, sem že v gozdu. Tako da še ne 15-20 minut po mojem. Evo, pa smo nazaj v dolini. Samo še mimo Aljaževega doma sprehodili. Bom pa še en zaključek naredil. Evo, takole, jaz sem počas pri avtu. To je bila kar ena ura. In za večino bo to kar celodnevna, mogoče za kakšne tudi dvodnevna tura. Itak se vam nikamor ne mudi, uživajte. Morate povedati, da so in vzpon in spust je bil po zavarovani zahtevni poti. Tako da, če tega niste navajeni, pejte raj najprej kakšno feratko probati športno, da vidite, ali pa kakšen malo lažji vzpon, pa kakšne varnostne pasove s sabo, pa čelada prav pride. Pa če se le da med tednom, no, med vikendi mora biti res noro. Da, jaz vam želim lep dan še naprej, pa se kmalu vidimo. Ajde, čau!